Lahko še lahko teh tehnik končnicah, če se strinjaš, da vsem dosud se reče, če proti praviš, da je obramba, da je to ni slučaj, recimo je od Ikoničevega tistega prekrška, do tistih vseh zadnjih metov, ne vem, kakega prekrška je Ikoniča? Prosim? Kakega prekrška je Ikoniča? Tisto se je pač na Sašo skrpo. Tisto je neumnost njihova, ne? Hočem povedati, da je dosti sreče, ste imeli v končnicah, ki se je dobro, razen Cibona, koji delaš, pa čist pod koša ostal sam. Drugo so bili vse odprti meti, od Kecmanovega zdaj do tega Ibrahima Džavarja v dolu v Milanu. In tudi... Kako je bil odprt meč? Prosim? Kecman je bil odprt meč. Zdaj nam se. Zdaj se je bil Saško, ne. Se je bil tudi na Kučeviče. Lej, da te kar prekinem. Jaz govorim obrambno filozofijo. Ja. Tudi v teh zadnjih situacijah gremo na to, da odbranimo. Ja. Zaenkrat se nam to izhaja, ja. Nam prinaša rezultat, je pa to samo recimo en segment. Mi smo te končnice odigrali predvsem za to dobro, ker smo bili samozavestni, ker smo zadevali penale, ja. Najdi rešitev in v teh zadnjih minutah v bistvu stisnali obrambo. Ja. Lahko se strinjam, bi bilo čisto drugače, pa ni. To je, sam veš, mislim se si, tudi neki metal na koš, ne? Da enkrat zadaneš, enkrat zrečiš. Moja filozofija je obramba, za enkrat to prinaša rezultat, ja? In pri tem ustrajam. Mi še zmero imamo probleme z obrambo, ja? Še zmero smo z misli usmerili na napad, ja? Tako da to poskušam spremeniti. In še zmero imamo črne luknje v tekmah, ko prelako dobivamo koše, pre te neke prevelike razlike, ampak če boš gledal druge tekme, boš videl, da se to dogaja veliko boljšim ekipam in to se samo deli.